Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, tukaj smo se zbrali v prostori Študijskega centra za narodno spravo, da spregovorimo o bližnji obletnici, 100. obletnici požiga Narodnega doma v Trstu. Z nami je tržaški rojak, dolgoletni častnikar, publicist, raziskovalec, urednik pri mesečniku Tržaška mladika, in pa odličen poznavalec razmer tako v zamejstvu, kot tudi v matici. Spoštovani Ivo Jevnikar, lepo pozdravljeni. Ob stoletnici tega zločinskega ali hudega dejanja, ki je temeljito zaznamoval ne samo narod na Primorskem, ki je v 1920 že bil pod italijansko upravo, čeprav še ne, mednarodno pravno vključen v okvir italijanske države, se je zgodil ta strašen zločin. Fašisti, takrat še ne na oblasti, oziroma rekli podivjana nacionalistična, šovinistična množica, je požgala Narodni dom. Narodni dom, odprt 1904, brez velike pompozne slovesnosti, da ne bi dražili, kot so rekli, italijanskih someščanov, je predstavljal simbol česa v Trstu. Ja, Narodni dom ni bil samo simbol, ampak je bilo dejansko dokaz velikega vzpona Slovencev na Tržaškem in v Tržaškem mestu kot takem. Vemo, da je Tržaško mesto začelo rasti šele od Karla VI. Dalje pod Marijo Terezijo, Jožefom II., ampak je imelo zelo močno rast, številčno, ne? Vendar so se Slovenci, ki so se tja selili, precej asimilirali. Ne? Po pomladi narodov, ko so nastale tudi v Trstu čitalnice, prvi časopis in tako dalje, pa je začelo narodno gibanje krepiti svoje pozicije, tudi gospodarsko. In Narodni dom je bil prav dokaz tega, do katere točke se je povzpela slovenska narodna skupnost v Trstu, ki je štela takrat toliko, oziroma še več slovenskih prebivalcev, kot jih je imela takrat Ljubljana, in približno toliko, koliko je bilo naših izseljencev v Clevelandu, ki bi morali bilo tudi tako slovensko središče. Ne? Narodni dom tudi ni bil edina taka postojanja, je bil najmogočnejša, simbolična in tako dalje, ampak kmalu so recimo telovadci Sokola šli iz njega, ker so potrebovali še večjo telovadnico, potem tiskalna edinosti si omislila svoj sedež, svojo hišo, ki še stoji, uredništvo tudi. In ne pozabimo, 3 leta po Narodnem domu je zrastla tudi veličastna stavba Cirilometodove šole pri Svetem Jakobu v Trstu. Torej, to so bile etape nekega vzpona, ki ga je potem Prva svetovna vojna, zlasti pa seveda 3. november 18, prihod italijanskih čet v Trst, dejanska vključitev v Italijo, čeprav je Rapallo bil leta 20, ne? Ampak to je bila taka zaveza, ki se ne bo nikoli popravila, kajti preganjanje Slovencov ali zapostavljanje na začetku, ampak tudi preganjanje se je začelo takoj. In ko je potem fašizem prevzel oblast, pa vemo, da je postalo preganjanje legalno, nikoli legitimno, ampak legalno, jako so izdali celo vrsto zakonov o poitaljančini priimkov, o prepovedi slovenščine v javnosti, celo v cerkvi, o zaplembi vsega gospodarskega potencijala in tako dalje in tako dalje. Takrat je 100.000 Slovencev in istrskih Hrvatov zapustilo Julijsko krajino in Istro in odšlo večinoma v Jugoslavijo, pa tudi v Argentino in druge kraje. Izobražence, ki so bili v javnih službah, so Italijani preselili v notranjost države. Skratka, nastala je prekinitev tiste rasti, od katere si Slovenci nismo nikoli povsem opomogli. Seveda, po drugi svetovni vojni, ko se je šolstvo razvijalo in tako dalje, imamo intelektualce, imamo tudi delno gospodarski potencijal in podobno, ampak takrat, ko je kazalo, da bomo prišli z Italijani skoraj na 50-50 počasi, da ne govorimo o Gorici, ker bi kmalo dosegli večino, tisto je bilo takrat prekinjeno. In zato ta požig je bil nekako uničenje do tedanjega narodnega gibanja in napoved vsega tega preganjanja, ki je potem sledilo v naslednjem 20-letju. Če si sposodimo besede velikega slovenskega literata, pisatelja Ivana Cankarja, ki je nekoč izjavil, da je Ljubljana srce Slovencev, medtem ko je Trst pljuča,
kot ste pravilno povedali, tudi Cleveland je bil tukaj veliko mesto, ampak dejstvo je, da pred stoletjem, po tistem popisu 1910 oziroma 1911, ker je bil zaradi italijanskih nacionalističnih pritiskov ponovljen, dejansko je bil Trst največje slovensko mesto s 57 tisoč prebivalci, Slovenci, ne kot mesto. Mesto je imelo takrat skoraj 250 tisoč in je bilo največje mesto v Primorju, četrto največje mesto ranke Habsburške monarhije, pomembno pristanišče, kot sva rekla. In v tem mestu se dogodi, se zgradi ta narodni dom kot stvaritev velikega arhitekta Fabianija. Ne bova se zdaj spuščala v Fabianijevo poletlo in njegovo nacionalne opredelitve, ki so bile konfuzne, del prostora in časa. Avstrijski državljan. Tako, tako. Ja. Profesor na Dunaju in potem še druge izbire po prvi svetovni vojni, ampak vendarle, narodni dom je bil, lahko rečemo, mesto v mestu, kaj ne? Ja, stavba je bila pomembna tudi po svoji zasnovi, zelo moderna, multifunkcionalna, torej na zunaj so nekateri mislili, da je samo hotel, ampak v resnici je bilo to sedež tržaške hranilnice in posojilnice, ki je bila lastnik terena in hiše tudi seveda. Potem je bilo gledališče, slovensko gledališče, ki je bilo že takrat, malo je postalo profesionalno gledališče. Ne? Potem so bili notri sedeži približnih 20 društev, ne? Od Sokola, telovadnega, do glasbene matice, slovanska čitalnica in tako dalje in tako dalje. In ta hotel, ki je imel tudi lepo število sob in tudi moderno opremljenih, hiša imela svojo električno centralo in tako dalje. Torej, zelo tudi sodobna, moderna stavba in na čudoviti točki v mestu. Ne? V centru mesta. V centru mesta. Še danes je tam središče, čeprav so po požigu, potem ko so jo začeli obnavljati in tako dalje, ne Slovenci več, ker hranilnica je bila prisiljena, da je prodala pogorišče in ruševine, zato da je rešila samo sebe, ker hranilnica je pač delovala dalje, 100-200 metrov daleč v neki stavbi, ulici Trebljanka, in s tistim denarja in politične, gospodarske moči ni bilo več, da bi obnovili tisto stavbo zgodovinsko, so pač prodali to pogorišče, ampak ko so ga obnovili in čisto drugače, recimo ravno Fabiani, arhitekt, on je rad tudi pošiljal prijateljem razglednice, ki jih je sam ilustriral. Ne? In ko so zgradili ta novi narodni dom, recimo samo zunanji zidovi so isti, je narisal narodni dom in sebe in Mussolinija, ki mu zapada podala v hrbe, torej je izdal to njegovo veliko mojstrovino. Drugi arhitekt, profesor umetnosti zgodovine Marko Pozzetto, pa je do konca, on je že precej let pokojen, ampak on je do konca rekel, ne zahtevajmo nazaj tega doma, to ni več naš narodni dom. On je bil zaljubljen v tisto podobo, ki je ustvaril pač Fabiani. In je rekel, to je samo lupina, je še ista, ampak vse njegove ideje, vse njegove tudi okrasi secesijski, to je vse šlo, kaj čemo, to ni več naše. Ne? No pa, ta misel ni prevladala, je le pomembno, da dobimo tako stavbo nazaj, kot upamo, da se bo zgodilo 13. julija. Ampak to sem hotel še dodati, ko so obnovili to, kot Hotel Regina se je imenoval potem dolga desetletja, pozneje je prišlo pod univerzo, so zgradili veliko stavbo, pred Narodnim domom, tako da ni več na trgu, ampak je na eni ulici in stisnjeni ulici, tako da niti počelja ne moreš pošteno videti. Fotografije se matrajo, da slikajo hišo z raznih kotov, da se pač vidi. Ne? Ta mogočnost, ne? Ja. Ampak če se za trenutek povrnava v tiste tragične poletne dneve leta 1920, njena zadnje pomeni, recimo temu, nek simbolni uvod požig Narodnega doma v potem nasilje fašistično med Slovenci, ki je eskalira tja med obdobjem med vojnama, tja do druge vojne in med drugo svetovno vojno, ampak vendarle, Narodni dom lahko rečeva, da je bil nek izraz moči slovenske, tudi slovanske prisotnosti v tem kozmopolitskem pristanišču Habsburške monarhije. Veliko se poudarja to, da je bil slovanski dom, ampak če pogledamo seznam društev, ki so imela sedež v hiši in društev, ki so se v tistih
16 letih posluževala dvorane ali čitalnice in tako dalje, pravzaprav je malo drugih neslovenskih društv. Je nekaj malega hrvaških. Pa Čehov, ne tudi. Dve češki, mislim, društvi, eno rusko tudi in srbsko, srbsko pravoslavna občina včasih kakšne prireditve pač v tej veliki dvorani prirejala. Ne? Tako da je bilo pretežno slovensko, zdaj eni se sprašujejo, odkot je prišel kapital in če je bil to češki kapital. To jaz tega vprašanja nisem študiral, ampak mislim, da je bilo predvsem slovenska stvar, kajti tudi šolo pri Svetem Jakovu, ki je bila tudi draga zadeva, to so Slovenci zbrali po vsej Sloveniji s tistimi nabirkami in tako dalje, plus meceni pač, ki so se zavedeli pomena šolstva. Ta pogrom proti Slovencem je pravzaprav začel istega dne, ker niso samo požgali Narodnega doma, istega dne so napadli stanovanja in pisarne številnih javnih osebnosti, predvsem odvetnikov, jugoslovansko predstavništvo, nekakšen konzulat, recimo takrat, njen je bil uradno konzulat, potem kavarne slovenske, banke hrvaške, ustedionico, pa eno srbsko banko in tako dalje. To je tisti dan je bil prav en pohod, kristalna. Slovence so. Ja. Pretepali so tudi goste hotela, ki so se reševali strehe dole ali drugače, jim je uspelo priti na prostor in tam jih je čakala ta norica, ki jih je pretepala. To, če beremo takratne časopise, so vsi ti opisi tam in žrtev je bilo pravzaprav več. Že ta prva žrtev, ki naj bi jo bili ubili s hudobni Slovani, sploh ni imel nič pri tem na velikem trgu, tisti, ampak potem en oficir vojaški, pa potem še nekateri drugi so, našteta imena v Slovencu, v slovenskem narodu, v edinosti, da je vse to dosegljivo na spletu in je prav zanimivo brat na te poročila. Ta požig Narodnega doma umestimo lahko v čas, ko je Italija upravljala to območje, se pravi najprej za vojaško upravo 1918 jeseni, potem od konca poletja 1919 civilno upravo, ki se izteče v rapalski pogodbi novembra 1920. Pol leta predtem je požig Narodnega doma. V zadnje čase ste objavili en zanimiv prispevek, kako ste dejansko opisali edino slovensko žrtev tega požiga Narodnega doma, tega znamenitega letarnarja, narodnega voditeljskega delavca iz Radovljice, torej Gorenca, ki se je pisal Hugo Roblek, se njegova pesem tudi najde v Avsenikovi uspešnici, da lahko poveste kaj o tem? Ja, ljudje mislijo večinoma na Roblek bom odšel, pa svojo ljubco vzel, da je to neka lokacija, nek kraj. Roblek je bil priimek tega nesrečnega gosta hotela, ki je bil na poti iz Južne Tirolske, ki je bil lastnik neke lekarne, ki je ravno takrat prodal in se je preko Trsta vračal Ljubljano in Radovljico. On se ostavil tam, da bi prespal in ravno tisti večer se je to zgodilo. On je bil skupaj ženo, ki je bila predvsem mlajša iz zelo znane družine Tominšek. Več kot 20 let, ja. Oče je ta Fran Tominšek. Ja, Tominšek je Tominškova pot na Triglav, ne? Pa predsednik slovenskega in jugoslovanskega potem planinskega društva, odvetnik znamenit, velika družina in tako. In ker je ta razlika, ne, 19 mislim let, so nekateri opisovali in še najdemo v zgodovinskih knjigah starejših, da sta bila oče in hčerka, dejansko je bila žena. Ne? In ostali gosti so se nekako rešili po raznih stopniščih, gor pa dol na streho, potem so jih gasilci z lestvami reševali in tako dalje. Ona dva sta se znašla v taki točki, kjer ni bilo prehoda. Vse tako je pripovedovala ta gospa, ki je preživela. In rekla, ni bilo kaj, plameni so se dvigali, spodi so raztegnili neko ali rjuho ali neko platno, da bi ujeli ta dva uboga gosta in sta se vrgla drug za drugim. Eni prvi do Parijona, potem on, mislim, da je bil Parijon, on je skočil in so držali premalo napeto in je kljub temu udaril z glavo in si zelo motivnik bil na mestu mrtev. Zanje pa so baje še preveč napeli, tako da je padla in je odbilo in je padla potem na pločnik in si vse sprednje zobe polomila pa čeljust. To je močno poškodovana, ampak se je rešila. In kar je neka ironija v sobe, da se je pozneje vrnila v Trst kot žena
bančnega direktorja Živnostenske, torej Češke banke, torej se je poročila v to nesrečno mesto in živela do smrti v Trstu, imela hčirko in torej ona je že pokojna, pa hčirka in mož hčirkin tudi, je pa vnuk, ki je v Trstu še aktiven in se zanima za te stvari, nima sicer slovenskih šol, ampak govori slovensko in je ponosen na te svoje korenine. Čisto za konec, da ne bova ostala samo pri teh zgodovinskih podatkih, bi mogoče omenila še to, če bi poslušalke in poslušalce zanimalo, da je Požit narodnega doma dobil svoj odmev tudi v literaturi. Že pred veliko vrsto let je očividec in tržaški pisatelj, rojak, naš vrhunski pisatelj Boris Pahor, kot danes skoraj 107-letni možakar, bil prisoten, star 7 let pri tem požigu, to ga je spremljal skozi življenje, izdal je Grmado v pristanu, lahko rečemo novelo, ki opisuje ta dogodek, ampak prav pred kratkim je tržaška založba Navika, kjer rednikujete, sodelujete, tudi izdala knjigo, ki tematizira roman, ki ima tematizira roman. To je pa roman, ki je Mari Čuk napisal, znan naš pisatelj, publicist, novina tudi pred upokojitvijo. On je pa po svetu roman, sicer je tudi pisateljska fantazija, pač je to vpletu zgodbo dveh Dune, nekaj dunajskega para, ki pride v Trst, ampak doživlja to ozračje, sovraštva, napetosti in sam požig. Tako da je zdaj ta tragična zgodba zabeležena tudi v naši literaturi. Da je bila knjiga doslej bila trikrat predstavljena, vsakokrat je zbudila veliko zanimanje. To je bil gospod Ivo Jevnikar, današnji gost. Govorili smo o obletnici, stoletnici požiga Narodnega doma v Trstu. Lepo se zahvaljujem za vašo razlago in hvala lepa za prihod v Ljubljano. Hvala za vabilo in za pozornost.